Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 24. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Igorja Volka, ustanovitelja Zavoda Iskreni, katerega poslanstvo je skrb za družine in tudi ustanovitelja medija domovina.je, s katerim skušajo pluralizirati medijski prostor v Sloveniji. Širši družbeni prostor je Igorja pobliže spoznal v zadnjih mesecih, ko so kljub zatisk neugodnim razmeram in brez velikih botrov na trg poslali tiskani mediji domovina in s tem dodobra razburkali slovenski medijski prostor. Drzna ideja, ni kaj. No, tisti, ki ga poznamo že več let ali celo več desetletij, pa vemo, da ta njegova drznost ni od včeraj. Kaže se v vseh inovacijah, ki jih je Zavod Iskreni prinesel v slovenski prostor, pa v načelu, da skušajo biti odvisni predvsem od podpore ljudi, od njihovih donacij, pa v prenašanju različnih medijskih, političnih in drugih napadov, pa še bi lahko naštemali. Lahko bi rekli, da Igor pač vzame palico in gre mešati tja, kamor ne bi smel. Seveda sem ga v epizodi malo izzval tudi na ta način. Po drugi strani pa je Igor oseba, ki zna ustvariti gibanje. Voditelj v pravem oziroma pristnem pomenu besede. In najbrž si mislite, da me je zanimal tudi ta del. Kateri goreči grmi so ga poklicali na pot voditeljstva in kam zdaj pravzaprav gre. Ne pozabite na socialni teden, ki se začne v novembru, pa na seminar o odkrivanju osebnega poslanstva, ki se prav tako začne v novembru, več informacij na straneh Socialne akademije. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Igor, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo, Matej, hvala za povabilo. Ej, zelo z veseljem, veš, da sem te imel dolg na seznamu, zato ker si prepoznaven človek, čist iskreno, že preden ste štartali tiskano verzijo časnika domovina, zdaj pa itak še tok razlog več, ker si še tok bolj znan. Recimo, ja. Daj, povej mi, kako človek že na prvem dogodku neke sorte, to je bil vaš prvi festival družin, to je bilo tam pred Postojnsko jamo, kjer ga leta že spod? Leta 2007. 2007, se pravi 14 let nazaj. Kako človek že na prvem dogodku take sorte zbere nekaj tisoč ljudi, 5000? Kakšno mašinerijo moraš to imeti? Kaj se mora zgoditi? Ja, najprej, jaz mislim oziroma vem, da je bil blagoslov. Ne? Sploh ne vem, kako si zadev lih ta dogodek, ker v bistvu jaz sem tisto noč prej, smo spali v hotelu Jama, takrat je bil še tak star, in sem celo noč v bistvu nisem prebdel, nisem mogel spati tik pred tisto nedeljo. Ne? In sem molil, sem rekel, lej gospod, če hočeš, da jaz neham te stvari delati, naj bo jutri katastrofa, ker ni bilo nobenega, nismo zbirali prijav, nač ogromno ljudi smo vključili, podjetji, KD, vse največje smo obljubljali res, da bo zadeva velika, ne? Vedli pa nismo nič. No, in sem rekel, če pa želiš, da delamo in da se v bistvu vržemo v to poslanstvo, iskreni ima bilo resno, pa naj bo jutri v redu. In v bistvu pol je bilo super, ampak pred tem je pa seveda treba se zavedati, da smo bili trije, smo bili tim, jaz, Klemen pa Štefan Kržišnik, vsak iz ene svoje perspektive. Klemen Mozetič je sicer na Radiu Robin, je organiziral vedno prireditve, silvestrovanja, jaz sem delal praznik Pršuta in Terana, tudi za te 10.000 ljudi, tako da mi je bilo to znano in Štefan je pa vodil Stično kar nekaj let in v bistvu te tri koncepte smo združili in vedli smo, kaj počnemo, ker naredili smo ob mednarodnem dnevu družine, kar medijem zelo godi in zdaj vidim, kaj imamo mediji, da imaš neko vsebino, neko pristno vsebino, ki govori o tistem dnevu. In če govorimo o družini, mediji so lačni tega, da grejo na neko zadevo, ki je reprezentativna. In smo rekli, če ima gasilska veselica, če imajo motoristi svoj shod, zakaj družine nimamo? No? In takrat se je tudi v marketingu šele prebujalo, da je družina fokusna. Kaj prej se je vedno fokusiralo na moške, na ženske, na mame, na otroke. Ne? Družina je bila pa kar tako nekaj. In potem so tudi podjetja videla, da družina so pa res zanimive in so začele v marketinške akcije dajati tudi družino. No? Tako da, na eni strani je bil blagoslov, na drugi pa, bom rekel, je bil neka znanje, neka obrtija osnovne. No? Kakšna je bila pa medijska podpora odzadi? Čeprav razumem, je Zavod Iskreni takrat že obstajal 3 leta?
Tako, v bistvu nismo bili že sledilcev imeli. Ne? Neki sledilcev smo imeli, ampak to je bilo zelo majhno. Dejansko je bilo izrednega pomena, da so nas podprli tako katoliški mediji, Radio Ognjišče in Družina, kot na drugi strani Slovenske novice, Delo, v bistvu Pop TV. O prvem dogodku smo v bistvu bili mi prva novica 4 minut, na kar danes vemo, kaj je 4 minute. Ne? To je ogromno in na RTV in na Pop TV in to je bilo ono. Mene je prav začudilo. No. Mečkan se je tudi še svet počasnejš vrtel, ne, 17 let nazaj. To pa je res, bilo je pa veliko, veliko manj stvari. To je bilo še pred finančno krizo 2009, pa pred COVID-om itak. To je že itak drug svet. To je čist drug svet. Daj. Pred Facebookom praktično skor. Ne. Facebooka ste, recimo takrat, če niste uporabljali za ne, promocijo. Ne, ne. V bistvu mi na Facebooku smo zelo pozno vstopili, smo se ga izogibali, ker smo videli, Da v bistvu meče drobtince in bo zmeri bolj ožil že takrat, ne? Zdaj pa to še doživljamo. Čez nekaj iteracij ste pa šli v veliko manjši koncept tega festivala. Kaj je bilo to? Zmanjkal ljudi, zmanjkal medijske podpore, zmanjkal vsebine ali kaj? Tle je bilo ogromno razlogov. Mi v bistvu smo potem seveda, tako kot vsak organizator si želi vedno boljše, vedno večje. Ne? Dokler nismo šli v Terme Olimje in tam smo imeli že 10.000 ljudi, Postojni prvič jih je bilo 5.000. V bistvu mene je prvič pri srcu stisano, da ne obladujem več vse scene, sicer so bili reševalci vse, ampak otroci in družine se enostavno v tej masi niso počutili pristno in varno. In druga odločitev je bila, da želimo iti malo bliže naravi, recimo skautstvo, čeprav nisem bil kot mlad skaut, me je vedno nagovarjalo, ker v bistvu šele skozi naravo in eno umirjenost v družini lahko začneš postavljati odnose. No. In potem bila odločitev in smo šli na Roglo, najbolj v naravo, da stvari omejimo, da uvedemo stopnino, ker prej smo imeli, sponzori so vse krili, ljudje so prišli in šli. In v bistvu mi nismo imeli nekega resnega stika z ljudmi, niti nismo mogli neke interakcije oziroma nekega procesa izvesti. Ne. In odločitev. Niste jih dobili v marketinški lijak, v bistvu, ne? Vseh. Tako, dobili, mislim, marketinško smo jih nagovorili, ampak potem so se zgubili, ampak dejansko mi ne, nismo imeli občutka, da smo zares nekaj naredili. Razen to, da so rekli, da vidijo, vse je veliko takih, kot sem jaz, ne? Tudi on mora tam previjeti, tudi njemu bruha tam potlek otrok, ne? In v bistvu so se napolnjevali s to množico, ne? Tako kot recimo, ko smo hodili v Stično, ne? Menilo vedno fascinantno, koliko nas je tam, ne? In, ja. Ta moment smo dosegli, ampak teh ostalih izobraževalnih momentov, procesnih, recimo taborni ogen, tega pa nismo mogli doseči. Tudi pol, kar ste že parkrat ta moment dosegali, ni bil več potreben, ne? Ker smo to že vedeli. So to že objedali. So to že čutili in se zavedali. Predvsem smo želeli spodbujati, da okrepi vsak zaupanje v vrednost lastne družine. Se pravi, tam, kjer si, to je v redu, ker mi vedno, joj, pa lej oni kašni so, pa kaj bi, pa mi dva se sam še kregava, ne. Lej, v redu je tluke, kjer sta in zdaj peta en korak naprej. Tako, kaj papež prav ni idealnih družin, so sam realne, ne? So sam realne. Predtem si bil pa že kar v nekih zgodbah, ne? Ali pa ob tem, ne vem, noro velik stvari, se jih že jaz spomnim. Vem, da si neke spletne strani delal, vem, da si dogodke delal, tako, kaj si prej rekel, teran pršut, vem, da si imel bar svoj limonco tam na Poljanah, kaj vse je bilo? Ja, veliko je bilo pred tem, ampak to so bila leta študentska, bom rekel, kjer sem se v bistvu preskušal in sem to, kar je pravi Pater Rupnik, da se moraš v različnih dejavnostih preskusiti. In mene je ta podjetništvo zelo zanimalo in sem se učil. Učil sem se čiste osnove o davkih, o zaposlovanju in sicer nisem se učil veliko razen na seminarjah, pa knjigah, drugače sem se želel v praksi izuriti iz tega in ogromno sem si lomil zobe, neumnosti naredil, recimo ceno, sem vedno tako postavil, da sem na koncu jaz bil v minusu. Ne? In v bistvu to me je potem izučilo, da dejansko, če želiš v podjetništvu, moraš postaviti realno ceno, ki upošteva vse dajatve, vse stroške, ki pridejo še zraven, ne? Včasih mi je bilo že nenavadno, koliko je njih dajatov. Zdaj iz leti pa človek se to nekako sprejme, no? In se izuri v temu. Ampak kjere zgodbe so bile to? Znaš našteti par ključnih, ali sem že jaz vse? Ja, to so bile te, ki si jih omenil. V bistvu v Mavrični most mladih sem že začel še v dijaških letih in potem, ko sem postal študent, sem postal predsednik Mavričnega mosta mladih in smo delili mladinske maše, mladinske plese v Ljubljani. Dejansko smo takrat iz ZKŠ-ja, iz KAM-a, točno se ne spomnim zdaj detajlov, smo začeli sodelovati, takrat sem bil v medškofijskih odborih za mladino, ne, in sem se nekako učil teh struktur. Na drugi strani sem pa našel eno zatočišče, bom rekel, takrat pri jezuitih, tam, kjer sva se tudi midva večkrat videvala. In tam smo dejansko začeli s to limonco, lokalom. Ne. Tam sem se dejansko soočil s
kruto realnost v Ljubljani gostinstva, ker ravno, ko smo zlezli na zeleno vejo, da sem rekel, pokrijemo vse stroške, so se pojavili neka, bom rekel temu, mafija, ki je želela imeti varščino. In sem rekel, jaz ne rabim varščine, mi smo tle miren lokal pod izvojiti, ne. Naslednji dan so se že streljali spredi, ne, pa kelnerci grozili in tako. In prireditve smo delili, silvestrovanja, ne, recimo v Novi Gorici, kjer mi je še žena Maja pomagala, ne, je bila za šankom, ne. In takrat se je dejansko začelo meni trgati, kaj si želim v življenju, ker vem, bila je ura dve po noči in so prišli oni res najbolj pijani, ne, in so rekli, dej, no biru, ne. In so rekel to, in isto je bilo tudi lokalo, ne. Največ prometa se je delilo po 11. zvečer, ne. Ko sem opozoval te ljudi, z njimi se pogovarjal, sem videl, da nekaj veliko sprememb v njih ne moramo narediti, ne. In sva si prav rekla z Majo, to pa res si ne želijo v življenju početi, rajši nekaj, kar bo bolj rodovitno, no, bom tako rekel. In ta limonca je bila čist svoje podjetje, to ni bilo še veze z iskrenjenjem? Ne, Limona D.O. je bila, ki je imela limonco, se pravi ta lokal, prireditve smo delili in tretje V je bila pa internetne strani, podjetnikom, pa delili smo Lojzetu Peterletu takrat evropsko kampanjo. In v bistvu v svoji branži smo bili uspešni, ampak problem pa je bil, ker smo bili v tem rdečem oceanu, ker je ogromno konkurenci, ker se vsi med sabo tepejo. Ne. Rdečem ne politično, ampak krvavem. Ne. Krvavem. Ne, to... V panogah, kjer ni velikih tako, v podjetništvu se govori tam, kjer je zelo nasičen trg ene in iste dejavnosti in v bistvu s cenami smo mi tako ponujali smo tudi gostovanja, imeli lastne strežnike, ne, ampak s tistimi par evrov po par evrov smo mogli res ogromno nabirati, da, ne, in potem smo to po delih razprodali, tako da v bistvu mi smo s tisto zgodbo naredili nulo ali pa lih malo plusa, no, nismo pa bili v neki zgubi ali, ne, in našli so se drugi ljudje, ki so prevzeli spletne strani, ki so prevzeli lokal. Na kasneje se pa tudi ta lokal smo videli, ni se išlo, ker tam smo imeli eno debato z izvojiti, ali je lokal znotraj poslanstva ali ne, ne. In jaz z današnjimi očmi bi rekel ne, ne. Ampak takrat so pa tudi oni mislili pa mi, da je to morda, da bo denar, ne. Ampak potem smo pa videli, ko pa pride denar, pride tudi mafija in vse, kar je z njo povezano. Te zgodbe se ti pol niso neki množile, vsaj v denarju ne, ne? Ne, ne. V bistvu, te zgodbe sem pa izjemno hvaležen, zato ker toliko znanja, ki smo pa takrat dobili in dejansko kontaktov, pa tudi iz napak smo se res ogromno naučili, tako da zdaj enih osnovnih napak ne bom naredil, ker sem jo izkusil. No? Tak oso spet nisem domšel 10-krat na let. Ampak enkrat si pa šel rajš, kot da bi se iz knjig pa seminarje učil. Če te prav razumem, je tvoj učni stil veliko bolj to, da sam skačeš v bazen. Spremljam nekoga ali zdaj po internetu, ki že to počne, ne, berem, ampak potem relativno hitro skočem, ko preučim vse vidike. Ne skačem pa čisto v prazen bazen, to pa priznam, da vsako leto bolj nekako skušam predvideti, kje je nekaj vode. No. Kdaj v tej tvoji karieri, na kateri točki je pa pol naredil klik iz podjetništva v nevladništvo? Jaz sem zaročil Majo, ko smo začeli z iskreni, potem sva se poročila in v bistvu sem Maja izjemno hvaležen, da je podpirala to, da vidi, da me vleče ven iz tega štroma mojega osnovnega poklica štromarskega, ne, da me vleče v odnose, ne, in ni tako samoumevno, da me je pri tem podpirala, ker v bistvu nisem v začetku kazal interesa, da bom to zagotavljal, to družinske finance, da bom vse imel pod kontrolo, ne. Sploh v tem, danes se reče temu socialnem podjetništvu, ni tako enostavno, kot se mora biti na zunaj sliši, ne, in ta pot je dolgo časa trajala, kada bi mi gospod večkrat dal znamenje, jaz sem rekel, ma ne, to je pretežka pot, to je pretežka pot. Jaz bom tle podjetništvo, ne pri praksu sem upravljal na mobitelu, potem sem šel celo za eno leto na Inter Evropo in tam iz Inter Evrope smo dejansko že pripravljali ta festival družin. Ne? Vsaki svoje službe in takrat po tistem prvem festivalu sem videl, da če hočeš stvari resno delati, se jim moraš poklicno posvetiti. Ker sem bil v veliki korporaciji, bomo temu rekli, sem tudi videl, da ni sam lepo, kot si mislimo mi od zune, ja, pride plača na točni datum, pa je tokenih šefov, sistemov na tabo, da zelo težko nekaj spremeniš. Jaz sem pa človek, ki nekaj vidim eno pot, si želim zelo hitro, da skupaj z ekipo gremo na to pot, ne da se pogovarjamo, kako bomo nekega leta šli tja. Se pravi, so te korporacije v bistvu dušile mene izjemno, pri tvoji proaktivnosti. Izjemno so me dušile, že Telekom takrat, oziroma Mobitel je bil, potem Inter Evropa, pa obe sta bili v redu stabilni firmi, zelo zanimivi, tudi ekipe so bile in ljudje, ki sem jih tam spoznal. Ampak jaz sem tam videl, enostavno preveč me je dušilo vse skupaj, preveliko je bilo.
In kakšno si pa doživljal tudi tveganje za to poklicno pot? Kakšno vprašanje si si takrat postavil? Sprašujem zato, ker mogoče marsikdo od mojih poslušalcev si želi početi nekaj drugega, nekaj, kar bo imel več družbenega učinka, ne? Ampak ima določene zavore. Kakšne si imel ti? Moje osnovne zavore so bile, da jaz si zelo želim predvideti prihodnost, kratkoročno. Ne? Ko skočiš v neko samostojno pot, nimaš nikakršnega zagotovila, da boš jutri imel 2 evra na računu, kaj še le za vse dajatve krit in mislim, da je tle bilo osnovno zaupanje in da sem se mogel iz sebe strahu, kako bom jaz preživel sebe, potem naslednji strah družino. Otrok še ni bilo. Ne? Otrok še v štartu ni bilo, ampak so zelo hitro prihajali in sem videl, da bojo stroški naraščali, da nemo temu reči. Pa v bistvu pogledati, da dejansko se moram darovati za druge, in bo v bistvu gospod, če ptice obleče, bo pa tudi mene. Ne? In v bistvu, ampak to je bil proces in z duhovnim spremljanjem takrat s patrom Roblekom, da sem v bistvu obrnil pogled na gospoda. Se pravi, jaz sem tukaj, jaz sem tvoje roke, le, če želiš, bom to počel. Ne? In teorije je to zelo fajn slišati, ne? Ampak v praksi je pa me zelo kljuvalo, od zadnje bom rekel, prav hodi duh, sej nisi dost sposoben, sej ne boš zmogel, kaj pa je trg, kaj pa bojo oni rekel, kaj pa bojo starši rekli, starši so si želeli, da grem jaz tako tradicionalno faks, dobra služba in to je to. Jaz pa vmes ves čas nekaj družbeno aktiven, potem še včasih glasen po grešni temi, ne? Ampak dejansko vidim, da me ves čas gospod razveseljuje, kljub temu, da sem ogromno krat šel skozi marsikatero preizkušnjo. No. Danes si pa eden redkih, bi rekel, narekovajih pravih nevladnikov, vodja nevladne organizacije, ki temelji na krščanskih vrednotah. Takih ni zelo veliko, kaj ti jaz, Karitas in podobno, sicer imam za nevladne organizacije, ampak so v bistvu v cerkveni lasti, pa Zavod svetega Stanislava, pa tako takih, kot svati ali pa jaz, je pa zelo, zelo malo. Ne? Kaj tep pomen biti nevladnik organizacije s krščanskimi vrednotami? Ja, meni je predvsem izziv. Izziv, ker bi rad pokazal sebi pa ostalim, da je še ogromno prostora. In tukaj spodbujam vse, ki imajo ideje, tudi če kopirajo nekaj, da ne grejo v to stvar, ker bojo našli svojo pot. Zakaj nas je tako malo, je pa vprašanje, jaz mislim, zgodovinske narave. Prav v tvojem podcastu sem poslušal Petra Lovšina, kako je takrat se dajal skauti, ne, pa večkrat sva se to tam tudi pogovarjala. Dejansko nas je v sistem bremzal, ne. Potem je bil nek razcvet, ki je bil v bistvu iluzoren, ne, da brez ene profesionalne stvari ali pa sredstev na drugi strani, ne, jaz sem ves čas pričakoval, ovo cirko ne bo dala sredstva, država ne bo dala, noben nam ni nekako dal in meceni, bom temu rekel, meceni, ki so včasih bili dejansko dobesedno pregnani v svet ali pa so jih ubili, ne, jih nismo imeli, mi smo imeli totalitarni sistem, ki je vse bremzal. Danes je pa čas odprt in mislim, da zdaj prihaja šele po 30 letih čas, da bo tudi tak nekdo, ki ni tok trmast, kot sva bila mi dva, da sva ustrajala skozi to sušo, šel v to plemenito in hkrati tudi težko poslanstvo socialnega podjetništva. Da nas ne bo strah, da rečemo, mi temeljimo na krščanskih vrednotah. Ker jaz mislim, da če greš za to, da boš uspel, da boš nekaj dokazal, da to ni pravi razlog. No. Jaz mislim, da pravi razlog krščanske organizacije mora biti, da sledimo temu, kam nas kliče Jezus v danem, tem trenutku. Zdaj, tem kaosu COVID-a, kam ta trenutek, ne? Ker hitro padamo na to, joj, nič ne bo, recesija, ne vem, kaj vse negativnega je, ampak čisto v vsakem trenutku, če se umirimo in zjutraj recimo jaz, ko zmolim in se vprašam, gospod, kam danes, ne? In kakšenkrat me preseneti odgovori. To je velik mojih gostov v prejšnjih epizodah podcasta, ne, ko jaz jih sprašujem o njihovih največjih gorečih grmih, pa rečejo, vsak dan je nov goreči grm, vsak dan ja. Dobim neko destinacijo, kam moram iti, ne, kje je tista obljubljena dežela tistega. In ogromno krat se zdi nelogična, oziroma sploh nepreživetvena se ti zdi, če ti to naredim, pa je pa konci, rečeš. Ja. Pa v bistvu pol te gospod blagoslovi, čist, mora biti veliko kasneje, ne takoj, ampak gledam, da ko sem pa poslušal, če želiš poslušati, moraš najti mir. Ne? V današnjem svetu to pomeni stran od vseh elektronskih naprav, da ti sploh telo začutim, dihanje začutim in da v bistvu potem greš šele v molitev. Ne? Ker mi pa kaj, ono že na telefonu, ne na gospod, dejansko sploh nisi v stiku takrat, nisi v odnosu. To me je šokiral pater Roble, ki so bila enkrat v Rimu takrat, ki je on šel k papežu. In sva šla tam po najbolj prometni cesti in se on sred tam prehoda za pešce ustavi
In ko pogledal zrak, gospod, hvaležen sem ti, sem ga videl, da prav, že me je prav presunilo ono, sred tega kaosa, jaz gledam, kje me bo avto povozil, on, on je povezan z njim, ne. Ampak to moraš biti izjemno, ne natreniran, ampak da moraš vse čas to živeti, ne. Mm. In nam ob vseh izzivih, ki jih imamo na eni strani službi, na drugi družini, ne, in preživeti. In samo imamo morbiti še en korak večji izziv, ne, najti ta mir, ampak vzeti si ga pa moramo. Prej si rekel, da mogoče bo zdaj lažji biti socialni podjetnik ali pa nevladnik. Kjeri dejavniki misliš, da so zdaj lažji? Lažji so to, da v bistvu prihaja generacija, ki nima sicer malo telesu še ta strah od prej, ki smo ga, recimo jaz sem dejansko, včasih moj oče je rekel, a se ne bojiš za življenje, ne? Ker dejansko jaz, ki sem bil mlad, se spomnim, da so prišli gledati, kem, ali imamo jaselce ali ne, so kontrolirali očeta povzod. Ne? Se pravi, je bil v bistvu ta strah, da ne smeš povedati tega, kar misliš. In zdaj prihaja generacija, ki nima več tega, tako močno v sebi. Ne? Ma še iz generacij prej. Druga stvar je, da v bistvu vidi, da nekaterim je uspelo. Tretja je, da v bistvu smo veliko bolj odprti v svet in vidimo modele, ki so v tujini in so tudi v Sloveniji. Na zadnje tudi socialna akademija je. Bo pokazala, da lahko mladi se na nek način povzpnejo na svoji poti poslanstva. Ne? In zadnja stvar je ta, da v bistvu ta prejšnji režim počasi razpada. To pa jaz zdaj vidim v teh megakorporacijah, da v bistvu se začenja čistiti. Ampak presenečen sem, da šele po 30 letih. Ja, tist Omanov stavek, da bomo rabili 40 let, ne? Pa smo spet pri moji tematiki gorečega grma in poti skozi poščavo. Ne? Da bomo rabili 40 let do normalizacije, po letu 91, ne? Se kar uresničuje. Ne? Si predstavljaš, da bi takrat res to sprejel? Je rekel, 40 let. Ja ne, on je to rekel, ja, samo noben ni verjel. Ne? Samo mi smo si vsi rekli, jaz se tudi spomnim, sem večkrat še prav, pač se rekel pa dobro, on malo pretiral. Ja, še simbolno je to, da je res on Mojzes, ki je prej umrl, ne? Tako ja. Kot je Mojzes v Svetem pismu. Ne? Ja. Mama pa eno točko, kjer se rahlo ali pa kar močno razlikuje v pri nevladnih organizacijah, in sicer, da ti trdiš ali pa vaša organizacija, bolj ali manj, da je edino na nek način zveličavno po svoje, dobro, poprav me, če kaj vam napačno polagam v usta, ne, da si financiran iz donacij, da če prejemaš državni denar, si bolj ali manj ostajaš vladna organizacija, ostajaš plah, boleč. Edina prava nevladna organizacija so tiste, ki dobivajo denar iz donacij. Ne? Ja, jaz mislim, da mi dva malo ogromno se zdebatirati. Upam, da bova danes na kosilu že pol stvari razrešila. Ampak to je naš odziv na letošnje leto, ne? Kjer v bistvu smo doživeli en tak brutalen, bom rekel, napad v smislu, zakaj sploh mi dobimo lahko denar. Ne? Je bil skrajni odziv. Ne? Skrajni odziv je najboljši bilo, da ne bi noben nič dobil, ne? Ampak jaz mislim, da tako kot ste vi profesionalni in vrhunski v tem, kako se razpise pripravi, kako se jih izvede, ne? In mi na drugi strani, kako skušamo od ljudi živeti, da se moramo eden od drugega naučiti in uravnati ta proračun. Jaz mislim, da vsaka nevladna organizacija je prav, da je financirana in iz državnih sredstev in da deluje na področju različnih prihodkov svojih, ki je od donacij, od v bistvu sponzorstv, od ljudi neposredno za pomoč in da šele ko to uskladiš, ne, si lahko neka, bom rekel temu zdravo, na dolgi rok organizacija. Ker nobena skrajnost ni vredi, ne? Ker v bistvu tudi, če si samo popolnoma nič odvisen od države, pa ne prideš do ljudi, določenih ljudi, ki enostavno ne morejo priti do tebe, no? Do določenih socialnih skupin. Recimo zdaj zelo izkušamo, kaj imamo ta razpis za ranljive skupine, prav kašne v bistvu izjemne stiske imajo ni ljudje ob tej koroni in ob, mislim, korona je samo poglobila, ne? Ampak sicer ne bi nikoli prišli do nas na pomoč. Ali pa bilo kam drugem, ker je vse zasedeno. Ker ne bi javnega denarja. Ker ne bi bilo javnega denarja in v bistvu oni bi mogli to plačati. Terapevtke pa že tako delijo za relativno mali denar in da bi rekel, da ne delijo terapevtke izključno brezplačno, bi v bistvu familije ne bi niti preživele. No. To je bil zdaj tak kaj bi temu rekel, spravljiv odgovor, neko zlato sredino si najde. Ne, ker se mi zdi, da nobena skrajnost ni dobra, no, ampak zakaj sem to večkrat rekel, pa sva midva bila recimo tudi na mailih bojni pripravljenosti, zato ker v bistvu mislim, da se moramo vsi malo naučiti tega, no, in tudi mi se moramo navaditi sprejeti,
da neke stvari so financirane strani države, ne? Ampak se mi zdi, da ne rabimo pa toliko financiranja z države, recimo predvsem pri nas so določen kulturno-ideološki del organizacij, ki so pa izjemno stabilno financirane za to, da izvajajo neke politične agende v ozadju kao civilne. Ne? In civilno sfero jaz mislim, da mora ohraniti avtonomijo, napram ne glede kateri politiki. Ne? In tudi politika si ne sme podrejati potem, ne? Da bojo rekli, a mi smo vam zdaj zrihtili, kdo je zrihtil, država je naša skupna, ne? Ker hitro pride nekdo pol, ko bo rekel, ja, jaz sem ti to, ne? Se spomnimo, kako je Rob rekel Jankoviču, jaz sem ti zrihtil. Službo. Moje mnenje je, da ima civilna družba več funkcij. Ena od funkcij je to, da se skupnost združi in da denar skupaj nekaj postavi od spodaj navzgor. Druga funkcija civilne družbe je to, da država skozi njo uresničuje določene politike, ker bi jih sama uresničevala slabše. Recimo, če bi država sama delala te terapije, ki jih vi delate, veliko bolj učinkovito je, da jih dela skozi vas, a ne? Mm. In pol so še druge funkcije civilne družbe, ne? In da kdor je proti financiranju nevladnih organizacij iz javnega denarja, je a priori proti Zavodu svetega Stanislava in zasebnemu šolstvu, ne? Ker tisto je največja nevladna organizacija v Sloveniji financirana 200 zaposlenih iz javnega denarja. Ne? Mm. Mal. Mislim, tle bojo še veliki izzivi, ne, ker bojo tudi druge skupnosti želele imeti tako, svoje šole, tako da tle smo pred velikim, velikim izzivi. S tem, da ko so muslimani odpirali osnovno šolo tam na Slovenčevi, so jim najbolj katoliški vrtci pa šole pomagale, ne, ker so šli skozi to. Sam potem nekje so bodo, drugi blokirali, ne, nekje bodo meje, ne katoliki. Ne. Ja, ja, nekje bodo meje, tudi pri šolstvu. Ne. Absolutno, ja. Tako da ne vemo še, kaj nas čaka. Ej, naštudiral sem te. Tri stvari so, ki jih pri tebi zelo cenim. To sem naredil en tak povzetek. In sicer inovativnost, ustrajnost, pa to, da znaš ustvarjati gibanje. Zdaj, če greva najprej na inovativnost, priprava na zakon, se pravi to, kar zdaj vsi vemo pod imenom Zoom, leta 2004. Kakšna je bila to inovacija, kdo jo je sprejel, kdo jo ni, kdo se je zgražal, kdo se ni? Ja, dan se sliši smešno, ne? Ampak takrat, leta 2004, sva z Majo, takrat sva bila še fant in punca, hodila, mislim, da že tretjič kvatru Kristjanu Gostečniku, pa jezuitski pripravi, Benotu. In sva opazovala, da ogromno ljudi iz oddaljenih krajev nimajo možnosti takih priprav na zakon, kot so bile v Ljubljani. Ne? In sva rekla, kako bi pa midva to ponudila širše in no ja, je Maja, ne spomnim se detajlo, pa dajmo poskusiti to, da bi bil en del na forumu takrat, ne? En del se potem pogovarjata med sabo in voditelji tudi nekaj ali posnamajo. Ali. In potem pridemo za en vikend skupaj in v bistvu smo pol začeli z e-pripravo na zakon in praktično v 14 dneh po objavi smo mi imeli vsa pisma bravcev v družini, samo napadali so nas in duhovniki, da to pa se ne da in ne sme in da je to herezija in kaj vse. Medtem ko te prvi udeleženci, bili smo na vikendu v Klancu pri Kozini. Pazi, 15 let zatem še maše so bile. Še maše so bile. In takrat so v bistvu prvi udeleženci pa skočili. To je bilo pa nekaj najglobljega, kar smo mi imeli kot pripravo na zakon. In mi nismo nič dejansko razen enega pisma, ki sem imel takrat škofu, kaj bi uran takrat. Potem naj jo tudi sprejel in blagoslovo, da ne delamo to naprej, kljub temu, da mora biti nekdo ne razume tega še, ne. So se pa predvsem udeleženci odzvali in takrat vem, da so tudi na skamovju takrat Štefan Gržičnik je prvič bral iskreni, ne, rekel, če je pa tak revolt med temi trdimi duhovniki, ki jih je on poznal, ne, pa pa mora biti stvar res nekaj v redu tam, ne. Tako da, ja, ves čas me pa vedno vznemirjajo inovacije nasploh, ne, nikoli nisem čist zadovoljen s tem, kar je. Mrzik kakšnemu sodelovcu v teh 15-20 letih ni bilo povšečo, ker toliko iteriramo. Ves čas spreminjamo in se prilagajamo in danes vemo, da je bilo to prav, mes pa sem večkrat slišal, da je čist preveč tega. Kako zgleda pri tep razvoj inovacij? Se kakšne konkretne spomniš iz zadnjih? Ta je bila izpred 17 let, se kakšne spomniš zdaj iz zadnjih 5 let? Mislim, jaz se spomnim že iz otroštva, da dejansko sem, ko sem mogel se nekaj ful naučiti ali v srednji šoli potem na faksu, sem kar začel skozi okno gledati in so se mi kar šibale ideje. Jaz sem te stvari pisal, ne? In se mi zdi, da podcenjujemo in to je bil velikokrat tudi od svetega duha, ne, so prihajale stvari. Mi pa mislimo, da ker nam začejo uhajati stvari, mislim, neke misli,
misli, v neke stvari, ki nas napolnjujejo, ne? Da je pa to stran vržen čas. Ne? In v bistvu mlade tle še posebej spodbujam, da če jim dogajajo misli in da ob tem čutijo mir, ne? Pa strast. Pa strast, pa navdušanje, ne? Potem seveda moraš razločiti, ali je to to ali ni, ker če ne bi bilo s to neumnosti. Te inovacije pridajo, jaz mislim, da sploh niso plod nas, ampak dejansko svetega duha. No? Zelo zanimivo pri tebi mi je pa tudi to, no, kako znaš v resnici ustvarjati gibanje. Govorila sva že o teh 5000 ljudeh, ki so bili v bistvu neko gibanje. Gre tudi za iskreni domovino, bo nje še kasneje rekla, kjer je veliko nekih piscev, nekih zunanih sodelavcev in tako naprej. Kakšne so zakonitosti tega ustvarjanja gibanja? Kako misliš, da to poteka? Za ustvariti gibanje je, da se ne vrti okrog mene stvari, ampak da skušam v ljudeh spodbuditi tisto, kar je najbolj jih vznemirja. Ne? In dejansko dan z domovine ne bi bilo, če ne bi nagovoril takrat Roka Čakša, pa se niti nisva poznala, jaz sem ga spremljal po blogih. Ne? Uh-huh. In sva v eni gostilni se dobili in sem dejansko predstavil vizijo, ki jo vidimo in je on jo še 10-krat boljši izpolnil. Ne? Ključno je, da nagovarjaš ljudi, da ne pridejo zraven, tudi če sam bojo en delček sebe nadgradili. Ne? In ogromno ljudi je prišlo k nam, se je nekaj navdušilo in je šlo naprej. In jaz sem ful ponosen na te ljudi in hvaležen in ne gledam to kot, aha, zdaj ga je pa jim drugi vzel ali ne vem kaj. Ne gledam tako, ker se mi zdi, da vsak trenutek, ki ga v življenju počnemo, ima in namen. Ne? Večkrat me kdo vpraša, študiral si štrom, niti ga na koncu nisi zaključil. Ne? Zakaj? Zato, ker sem se tam navadil logike, računanja v nulo in v bistvu predvidevanja zelo jasnega. Na drugi strani sem pripravil Kristijanu Gostečniku, šel čisto v drugo smer, da začutim telo in v bistvu zdaj vse skupaj povezujem. Ne? Čeprav formalno nimam tam klukce, ampak ogromno sem dobil na faksu, ne? Od skoraj od vseh profesorjev. Ne? Če sem te prav razumel, pri ustvarjanju gibanja je zelo pomembno, da ne forsiraš svoje ideje, ampak da si bolj menedžer, ki podpira ideje drugih. Ali si vodja vse en, ali kako to. A veš, recimo ta primer z Rokom Čakšom za domovino, ne? A je bila tvoja ideja, ali je bila njegova ideja, ali je bilo zlitje obeh idej najpomembnejše, ali je bilo to, da boš ti njegovo idejo podprl, finančno pa z stabilnostjo, ali kaj je bila fora? Fora je, da ko eno vizijo postaviš, vključeš tim in dovoliš, da dejansko ni absolutno čist tvoje. Jaz sem si morbiti ene stvari malo drugače predstavljal, ne? Rok popolnoma drugače, ampak šele, ko sva prišla v dialog in v odnos, bom rekel, šele takrat se je začelo dogajati in seveda potem morajo biti stvarjene po vojaško in sistem mora laufati, ne? Ampak do neke meje ni to ena ta tipična demokracija, da debatiramo o vseh stvarih neomejeno, vedno se urednik odloči ali bo nekaj objavljeno ali ne. Jaz pa se bom v nek korak, ki bo poslovno tvegan, sploh šli. Ne? To so najne primarne, ampak vloge. Ne? Vloge. Raznolike. Ampak da ustvariš gibanje, pa moraš dejansko dati dobro vizijo v temu, kar si ti dober, ne? Da analiziraš in postaviš neke dobre smernice, cilje. Ne? In z vizijo, kaj bomo dejansko v ljudeh spremenili, to začne pol privlačiti ostale, da bi radi bili tudi del te vizije. Ne? In z domovino je zelo jasno, da si želimo postavljati zelo počasi sicer medijski prostor, ki bo, kolikor se da, pluralen in sicer, da bo vzel informacije o svetu, družbi, politiki, ki se dogajajo, komentiral ločeno, se pravi, da ni vse zlito v poročanje, ne? In na ta način bo omogočil, da se bo in opodjetno. To je vaša, v bistvu želite temu slediti, da poročilo pa komentar sta zelo jasno ločeno. Tako, ne uspe nam vedno, k temu pa stremimo, ker se nam zdi, da to v Sloveniji absolutno manjka, pa zdaj tudi v svetu se je zelo polariziralo in ljudje so pa siti tega navijaškega stila in jih tudi zdaj nam ogromno ljudi piše, da jih pomirja to, da eden lahko napiše neko stvar objektivno, kaj je bilo, čeprav se s tem ne strinja, ne? Čeprav je to popolnoma drugače od smeri, ki jo ima domovina in potem komentiraš s svojimi vrednotami, ampak da se upaš biti to, kar si. Ne? In presojaš. Ne? Presojaš v bistvu in tudi presejaš, ker ogromno informacij danes je in cilj domovine je, da te informacije skuša presjati in ljudem v manjšem času dati v pogled dneva, recimo. Ravno zaradi te vizije, pa tudi zaradi sejanja skozi vrednote, si pa tudi človek, ki ima mnenje o marsikakšni stvari, ki je nekonvencionalno
In v tvojem CV-ju so že zelo močni napadi, tudi taki, da so ti finančno veliko stali, strani LGBT skupnosti, strani cerkve, torej res z vseh, bi rekel, ta glavnih strani, ki v, to sta bile zdaj sam dve, ne? Ampak najbrž še kakšno, ne? Z vseh ta glavnih stvari, ki te lahko napadejo. Ne? To pomeni, da nisi čist od nikogar, ampak si res malo samo svoj. In to, ki se naveževa tudi na to ustrajnost, ki je tretja stvar, ki me navdišuje pri teb, da še vseeno ustrajaš, kljub temu, da ti dan pred festivalom sponzorje z 10,000 evri ukinejo. Ja, te vzponi in padci so bili ogromni. Če ne bi to, kar sva prej na začetku podcasta govorila, poskušal podjetništva, ne bi se zavedel, kaj pomeni ustrajnost. Če zdaj gledam nazaj, če bi mi ustrajali, bi najdli eno nišo v tistem podjetništvu in bi bili uspešni v eni niši spletnih strani. Ne. Isto tukaj vidim, ne. Najlažje je dejansko obupati, ker teh priložnosti imam približno 200 na leto. Takih, da so nas pa res udarili, pa nekaj, no in recimo... No, ker sva prej liha omenjala domovino, ker sem Roka vabil, sva Štefanom pripravljala to zgodbo zelo glasno o Goričanah, ne, in sva mu pokazala, kaj nameravamo objaviti, je rekel, fanta, če se pa to upata objaviti, po pa tudi jaz se upam k vam prijati, ne, v smislu, ker njemu bilo sam čist... potem, ne. Ja, po ima počakal, ne, ker je rekel, če ste pa to, ne, po pa imate jajca, ki je vedel, da... bomo ob vse, kar smo si lahko obetali v bodoče. Ne? In isto je na strani LGBT-ja. Ne? Jaz sem večkrat povedal tudi javno, da marsikjer ga poznam in sva prijatelja in jih izjemno spoštujem. Ne? Na drugi strani pa vidim, kaj ta ideologija LGBT počne in pritiska in usiljuje dejansko neka mnenja. Ampak jaz sem pa izkusil to čisto iz finančnega vidika, da nam je skoraj sesulo vse na trenutek, ne? Ker se ti obrnejo vse te PR agencije, povsod so te zaposleni na bankah, ampak vmes sem isto, kar nekrat, ko je bilo najhujše, vem, da sem šel v opatijo na osebne duhovne vaje in sem molil in sem prav čutil mir, lej, pričuj to, kar si vztraje, bo že poskrbljeno. Ne? In dejansko je bilo poskrbljeno. Čeprav se meni takrat ni zdelo logično, fakture imaš, ki jih moraš plačati ljudi in ves čas nismo imeli zdaj nekih nadpovprečnih plač, ne? In ves čas to vztrajenost ljudi uspodbujati. Ne? Ampak pol sem prepoznal eno drugo veličino in to, da mi moramo graditi občestvo. Ne? In sicer, da ni nepomembno, kako mi nekaj delamo, ampak je pomembno, s kom delamo in na kakšen način. Kakšno je vzdušje ob tem delu, ne? Se pravi, ko pripravljamo nek dogodek, je pomembno to, kako ga mi gradimo. Gospod blagoslavlja tam, kjer so bratje skupaj zbrani, ne? Tako. Ne tam, kjer veliko hišo zgradijo, ne? Ja, točno to. Kje se je rodila ta ustrajnost? Najbrž v Kraški Trmi? Kaj so tvoji goreči grmi? Se spomniš kaj je že v otroštvu napeljevalo na to, kar si zdaj, pa kjer so bili pa tisti prelomni trenutki? Ja, sigurno je pač, že se začne doma, ne, moja starša sta zelo me vzpodbujala k delu, ne, tako da v bistvu to še danes me prežame, in ustrajanju v delu, ne, vem, da sta mi rekla, naredi tam in zid, 50 metrski iz kamna, ne, med počitnice sem rekel, pa kje, jaz bom šel ven, ne, in potem sem se lotil tistega zida in vem, da drug dan je bilo tako težko, vročina je bila, kamni težki, ampak potem sem rekel, dejmo, in potem sem šel čez tisto Lenobo, ne, sem pa v bistvu ful zaživel, sem rekel, lega carja, ne, mislim, to sem naredil zid, a veš. In se prečpegu postavil. Ja, in v bistvu si tako prav tisti napuh ti prije, pa lej, se znaš zid narest, a veš, tako. In se mi zdi, da čist premal, tudi zdaj, kaj gledam pri svojih otrokih, kaj skušam, ne, to, da čist premal včasih ustrajamo, da ene stvari speljajo, ker so sposobni bistveno več. Na drugi strani je mama vedno poskrbela, da nismo, da ni bilo treba kuhati, ne, ampak pokaj sem prišel v študentski dom, nisem so me te študentke učile, kako se kuha. Ne. Zdaj jaz tam male že od 11. leta naprej ima, da znajo kuhati. Ne. Vidim, kako zažarijo, ko oni pripravijo kosilo. Ne. Mi blazno podcenjujemo mladino. No. Ključne stvari se dejansko takrat, ki je Rafo omenil v tvojem podcastu, dogajajo okoli 10. do 15. leta in mislim, da moramo čim več dati ljudem, mislim otrokom, da se preskusajo, da različne stvari počnejo, ker šele potem bodo vedeli, kaj je njihovo poslanstvo. Mi pa mislimo, uč se, študiri, po bo pa vse. Ja, ne bo, ker v bistvu ti si preoblikuješ. Ne? In v tej Kraški Trmi je pač ta stvar, da dejansko jaz sem živel v okolju, kjer sem bil zelo redko, kdo je hodil k maši. Jaz sem se mogel že v osnovni šoli vsakem razredu dejansko tam skoraj kregat, ne? Kaj je Jezus tam mislil, kaj je ono. Ne? Kje si pa dobil ta pogum, pa to prepričanje?
V družini ali? V družini je bilo to, da me je oče učil ene kritične presoje. In je ves čas, on mi je v bistvu prvi, ki je rekel, ja veš, v cerkvi tudi ni vse super, ampak nikoli mi pa nič ni povedal, kaj ni super. Ne? Ta sin pol še marsikaj tega izkusil. Ta sin, ampak jaz sem živel praktično do 20 leta v romantičen pogled na vse, ne? Da v bistvu je samo dobro, da slabega v cerkvi ne more biti, ne? Ker je v bistvu vse nas tako učijo in so tudi tako živijo. Ne? Na drugi strani je pa mama bila izjemno odnosna, ne? In se je izjemno obadala in sabo in če sta se z očetom kaj kregala, jaz sem to srkal, ne? In zdaj tam so te, ki se jaz preklopam na odnose. Jaz sem kar nekako včasih tudi celo nosil oba starša, a zdaj se boste v redu, zdaj, ki je on, ki moj oče šel v delavnico, ki je imel vsega dosti tipičen moški, ne, in je razmislil, ne, mama bi pa se z njim pogovarjala, jaz sem to vse dejansko srkal, no, in zato so me verjetno te odnosi kasneje tok. Si bil senzibilen že v otroštvu. Znači. Tako, tako. Kako je pa štromno to stopil takrat, pa tehnika? Tehnika je pa v osnovni šoli sem imel ravnatelja, ki je izjemno podpiral vse, ki so se hoteli nekaj na tehničnem področju in jaz sem si zamislil, da bi naredili, da bi snemali predstave in takrat so bili tuni videorekorderji, pač ni bilo tako kot danes preprosto in je rekel v redu, če jaz ti zrihtam pol denara, če se pravi, toliko kot boš ti zrihtal, ti ga še jaz. Če pravi, če boš, ne vem, za 1000 evrov, ti jaz 1000 evrov dam. In jaz sem takrat resno in mojega očeta in vse prijatelje okrog angažiral, da smo to zbrali kar velik denara in on je bil šokiran, koliko denara smo dobili, kakega bo on zdaj dobil, ne, iz proračuna. In on mogel tudi on potem iti iskati okrog privat denar, ne, kar iz proračuna ni mogel dobiti. In smo nabavili, naredili studio in takrat povabili Lea Oblaka, ki je potem ustanovil ta Radio 1, ne, in nas je dejansko začel spodbujati in izobraževati, kako se snema. In tam je pol psihologinja gledala, pa vsi, jaz sem večkrat manjkal v šoli, sem šel snemati za televizijo Koper, ne, te razne izhode, ki smo imeli. Ne. Pri kateri starosti bilo to? To je bil tam 6. razred pa do 8. Wow. In v bistvu sem ogromno krat manjkal pri slovenščini. To je v bistvu podjetništvo čisto, že pri 6. razredu. Zbiral si denar, bil si v medijih, ja, imel si samostojne projekte, vodil si ljudi. Tako, to vse je v bistvu... Vse to je že v tem bilo v 6. razredu. To je bilo, s tem, da vodil sem zelo slabo takrat, priznam. Smo se veliko kregali tam... Vse si najbrž slabo delo, kot zdaj, lej. Ja, in dejansko šle zdaj vidimo... Ti štrlel ven že takrat, ne? Takrat se na nek način štrlel ven, ja. Tudi se spomnim, ker smo bili Titova šola, ne. Ne vem zakaj, še danes ne razumem, zakaj sem jaz tizega Titota dol vrgo. In pol je oče se sekiral doma, kaj smo mogli ti, a veš, ki so te slikali tam. In pol sem dal sonček, kako pa smo radili sončna šola, ne vem točno. Ampak zdaj, kaj gledam nazaj, gospod, te počasi te skozi take... Te kar porine in te pahne. Evo, že je vidva tvoje goreče grme, vidva tvojo prvo fundraising akcijo, ja. Vidva tvoje, to je bil simbol za domovino, ne, da si ti to dol vrgu, pa medije, ne, vidva že na stavku v 6. razredu. Ne. Kaj bom se danes odkril? Ja, ja. Kje si pa začel nabirati mladinsko-pastoralne izkušnje? Govoril si namreč, da si bil v teh... mladinskih pastoralnih strukturah, mavrični most mladih, pa to kako je pa do tega prišlo, da te je to sploh tja, ker to pa nisi od staršev dobil, ne? Niti pri skautih nisi bil, da bi te to tam skozi tist potegnil. Tle me je v bistvu brat potegnil notar, ki je v bistvu bil v začetkih mavričnega mosta mladih in mi je bilo zanimivo, kako so oni tega lotevajo organizacijsko, ne. Pa teme so me izjemno zanimale, jaz sem bil mulc, oni so pa debatirali o bioetiki in v bistvu pa sem počasi tam spremljal, bil sem 5 let mlajši, nekako vsi ostali. Potem pa kar prišel enkrat čas in so rekli, zdaj pa ti predsednik in mene je ful stisalno, sem kom predsednik, nijem pojma, kako stvari sploh furam. 5 let starejši so ti to rekli. Okay. Ja, ja. So se oni poslavljali? Oni so se generacijsko posplavljali in so rekli, zdaj morate mlajši. Ne? In potem tam se je dejansko začela ta dogajanje, da sem kar nekrat mogel na neke škofijske odbore hodati, na medškofijske odbore v Ljubljano. In jaz sem spoznal v cerku malo bolj v strukturo. Spoznam v strukturo in dejansko sem šel s popolnim zaupanjem in zagonom, da bomo mi to vse naredili, vse spremenili, kar smo tam govorili, načrtovali, ne? In jaz sem potem veliko red rabil, da sem videl, da je ogromno debatira se in zelo malo potem izvede. Ne? In celo videl sem, kako se nekje iz vrha neki določi neke blazne cilje, ki nimajo veze z realnostjo, ki nimajo veze z mladimi. Mladi so čist druge bili. Ne? Me je pa izjemno nagovarjal Milan Knep takrat na Skamu pa Združenja katoliških študentov, ki se mi zdi, da je izjemno prepoznaval, v kjerih ljudeh bo kaj dobil.
Vem, recimo, da je moj brat me Štefanu Kržišniku predstavil, zdaj pa on bo na mesto mene in si je mislil, kdo je ta mulcle, kaj bo ta naredil. Ne? Tako v hecu je bilo, ampak dejansko sem prišel čist v en nov svet tle v Ljubljani. No. Ej, pol je bila pa še tujina pri tebi dosti pomembna. Po Evropi, po ZDA ste hodili, to pa pol bolj kasneje, z iskreni. To pa je bilo tam okoli 2009, se mi zdi, ko smo želeli narediti družinski center v Repnjah in smo želeli raziskati vse, kar je v Evropi in Ameriki, predvsem vezano na naravne porode. Takrat smo hoteli narediti naravni porodni center. Jaz sem dejansko želel takrat, da naredimo eno spremembo. Ne. In potem, ko smo na ministrstvo to dali, ne, takrat je bil dr. Remškar, ali bil sekretar, je kar nekaj zaokrožila in je potem pa postojnska porodnišnica, pa Jesenice sta videli, da se bo pa nekaj začelo dogajati in so hitro naredili spremembo, ki je še danes vidna. Ampak če mi ne bi prišli že z izdelanim projektom, katerega smo vložili skoraj 100 tisoč evrov, ne, in v bistvu bi videli, da stvari morda uspejo, ne, so hitro se prilagodili in mislim, da zdaj nujno rabimo nekoga, ki se bo spet to loto, da bojo porodnišnice se spet malo spremenile, ne, ker le tako se bojo spreminjale in bližale ljudem. Uhum. Pa pol, mogoče še večja inovacija tvoja, ne? Mislim, tvoja. Vaša. Ja, to je bila skupna, težko bi so, jaz sem v bistvu takrat smo spoznali tudi vse te babce, ki so se izobraževali za te naravne porode, no in najbolj zanimiva dogodivščina mi je bila v Ameriki spoznati Ino Maj Geskin, to je bila v bistvu glavna za te naravne porode in oni so z teh hipijskih časov, so se odselili v en gost tam v Ameriki, ne, in dejansko so v teh kombijah rojevali, potem je pa naredila prav vas, ne, v kateri so živeli in mene je tam dva dni, sva bila Štefanom in me je čist dejansko fasciniralo, na drugi strani pa sem videl katarzo po dveh generacijah, ne, da otroci so želeli jeti v svet, ne, niso želeli ostati tam v gozdu. Ne. Na drugi strani smo pa tle v Evropi videli, da dejansko že Avstrija in Nemčija, celo Slovenke tam delajo naravne porode, imajo ogromno teh porodnih hiš, celo ene sestre imajo celo klinični center, ne. In da se v bistvu tega ogromno dogaja zunaj. Ne? Na drugi strani pa me je Amerika najbolj fascinirala, kako so pristopali do ljudi z donacijami, fundraiser. Ne? In tam me je v bistvu se mi zgodil glavni kliker, da to bo nekoč potrebno tudi v Sloveniji. Ne? In mi smo pol začeli dost na suho to. Recimo tam sem videl donacijski oddelek, ne? In so imeli tako 50 ljudi je stalo in klicalo ljudi. Ne? In meni je bilo ono to wow, jaz sem mislil, da to je bil family life, ne? Družina in življenje izhajajo iz Family Life in sem rekel, to je pa čist tako, profesionalno se lotijo in resno, ne? Ampak tam jim zdržava izjemno malo, da ne rečem nič financira in so odvisni izključno od ljudi. Na drugi strani imajo pa seveda tudi ugodnosti pri davkah. Če ti kot zaposleni nameneš eni dobrodelni organizaciji ali pa bomo rekli socialni organizaciji, ti v bistvu odbijajo in ne plačeš davka in v bistvu so spodbujeni k desetini. Tam je dejansko sem prvič videl to, ker sem ves čas v Svetem pismu bral desetina, ne. Jaz moram priznati, da sem šele v tujini to dojel, kaj je desetina. Mm-hmm. No sej, to me je zanimalo. Kjeri so bili tvoji najmočnejši aha efekti, ker če ne bi šel ven, sploh ne bi ne. Jih videl. Ne? Če sem prav razumel tole, fundraising, naravni porodi, davčna zakonodaja, še kaj tako, dazga. Podjetništvo nasploh, da vidiš, kaj je v praksi dejansko možno po več sistemih, kar greš van iz komunizma po več desetletjih, kaj se zgodi. In vsakeč, ko greš v tujino, tudi če greš za 2-3 dni, drugač gledaš mladi, kjer imate možnost kakšnih izmenjav, ne, to je izjemnega pomena. Ej, hvala ti za tole, zdaj pa še ena zadnja zgodba, domovina, največja zgodba zadnje čase. Tukaj jaz zdaj, če sem čist iskren, tudi prepoznavam to tvojo ustvarjalnost pri ustvarjanju gibanja. Namreč moje mnenje je, da veliko naročnikov niste dobili zaradi tega, ker bi si želeli vašega produkta tok na začetku, ampak zaradi nezadovoljstva z slovensko medijsko sceno. Se pravi, tudi ko sem parkrat govoril z ljudmi, so rekli, ej, zato sem dal, da se te mediji v Sloveniji normalizirajo. Ne? Zato sem 100 evrov naročnine plačil letne. Ne? Kako ti gledaš na to? Kako se je začela ta zgodba z domovino tiskano? Kje zdaj je? Ja, v bistvu tiskana domovina, če zavrtimo čas nazaj, mi smo želeli začeti s tiskom, ne? In je bil časopis velik, ne? Velika plahta je bila in smo naredili kar nekaj napak, čeprav smo se izgledovali po
po enih študijah iz Londona, da dejansko papir ne bo nikoli izumrl. Ne? Meni je to dalo misliti, ker v bistvu mi smo šli obratno pot iz interneta v papir. Ne? Smo podcenili, koliko kapitala rabiš, da začneš tako zgodbo, ampak potem smo rekli, nač na internetu pa bomo ustrajali in mislim, da smo na internetu rabili nekaj let, da smo 2-3 leta, da smo našli našo špuro, bom rekel, našo vizijo in dejansko smo ves čas skušali prevetriti medijsko sceno s tam, da v bistvu z omejenimi dosegom, z omejenimi sredstvi, ne. Tukaj pritisku moram priznati, da je prišel Tino na to idejo, da je čas že zrel, jaz sem rekel, ni še, jaz sem ves čas žlajfil, ker ponavadi vidim same probleme, ker mi nekdo prije z nekim novim projektom, ampak je bil toliko ustran in toliko je verjel to zadevo, da sem pol relativno hitro osvojil, no morbiti je pa že čas in tle sem tudi čutil nekako, tako bomo rekli na govor gospoda, da nelogične stvari moraš početi, spet ne. Vsi tiski padajo, vse se sesuva, ne, v prah, oglaševalci dejansko dajo bistveno manj denarja v medije kot so ga, ne, ker so našli direktne poti, trgovci imajo že direkti, pošiljajo časopis domov, ne, internet je naredil svoje, ne. In tukaj, če ne bi videli, da ljudje imajo potrebo po nečem novem, ne bi šli v to, ker smo temeljili in bomo verjetno na podpori ljudi. Oglaševanje in to je tako za bombonček, za zraven, ne temelji na temu. In morda je res to, kar praviš, da je veliko ljudi je podprlo celo idejo, ne samo tisti papir, ki ga primaš v roke. Jaz ti to za dober štejem, veš, zato ker nekaj je imeti naročnike na tvoj produkt, nekaj je imeti pa ljudi, somišljenike, ki se vrednostno s tabo strinjajo v celoti. To je zame boljša kakovost, ne? Si tukaj, recimo, imamo izjemen primer v Sloveniji prijatelji Radija Ognjišče, ne? V bistvu, ja. Brez prijateljev Radija Ognjišče ne bi bilo, ne? In v bistvu, oni ne podpirajo neposredno določeno oddajo, ne? Ampak podpirajo celoto, kar počnejo. In isto, podobno je pri domovini. Zelo podobno, ja. In kje zdaj je ta zgodba, kakšni so načrti, kakšni so križi? Na začetku je bila ogromna rast, zdaj pa je počasen prirast, ne? In da v bistvu naredimo spet korake naprej, predvsem pa je vizija, že nekaj časa delamo na studiu, da bomo tudi videoprodukcijo zelo počasi vključevali, no? Ampak seveda prej bomo mogli določene stvari na internetu na žalost zakleniti samo za te, ki nas podpirajo, ne? Ker sicer nam očitajo, da itak je vse dostopno, ne? In v bistvu vse dostopno ne bo moglo biti, ampak krati se pa ves čas zavzemamo, da večina pa bo dostopna za vsakega, ker si želimo, da dejansko vizija in vsebine pridejo ven, ne pa, da bo zdaj kar nekaj vse zaklenjeno. Ne? Ej, koliko časa ti vlagaš v študij poslovnih modelov? Ker vidim, da večkrat si ti pripravljen tako, treba bo pristopati tako, da se to odpre, to zapre, treba bo to dati tem ljudem, od tunga pa denar dobiti. Tako se mi zdi, ker sam nimam toliko te. Se teoretično spoznam ali na poslovne modele, ampak jih ne znam dobro presojati. Koliko časa pa kako ti to? Ma ogromno razmišljam tega, če zdaj tako zdaj sme dobro izval, ne. Veliko krat prav razmišljam, jaz imam to prednost da in slabost krati, da iz Kopra do Ljubljane imam kar nekaj časa, ne, in če ne telefoniram, pa ful razmišljam. Potem pa v bistvu je Excel tle ogromno pomaga. Ker v bistvu, ko se šteješ, dejansko zdaj te stvari nas postajajo tako velike, da enostavno brez matematike ne gre več. No. Potem ključno pa mi je, da se skušam vsak mesec vsaj z enim podjetnikom usesti ali na kosilo in se pogovarjati o njegovih pogledih na čisto drugačen posel. Ne. Ampak ogromno teh na svetu dobim iz prakse, no, iz teh ljudi in tudi tej podjetniki so tisti pol, ki mi dajo tudi zagon. No, in to so te na tukaj živeči, ne, da mi ne sam, gospod včasih je zelo tako blag. Ne. In jaz osebno rabim veliko krat tudi slišati od ljudi, lej, tle si ga biksno, ne, to si pa dobro naredil. Lej, jaz sem pa to naredil in sem zgrešil, ne naredi te napake. Ne. In to skušam tudi naprej vsem našim sodelavcem jih opogumljati. No. Predvsem, da ne patamo samo v Excel, ker v bistvu Excel je včasih krut. Ne. Ti se staviš številke in ko vidiš, ne vem, 500 tisoč in tok stroško uno, reče se, to je nemogoče. Ne. Ampak, če si pogumen in če vidiš, da v nekem kulturnem okolju je ta trenutek to potrebno, imej zaupanje, da se bo to uresničilo. Ne, ne sicer kot igre na srečo, bo kar padlo z nekje, ne. Ampak vedno se najdejo
In tudi učijo me vsi, te podjetniki so izjemno, recimo tudi uspešni, denarja je načeloma v svetu dovolj, samo nagovoriti je potrebno prave, ne, da podprejo neko zadevo. Slovenci smo izjemno darežljivi. Ne. To se najbolj vidi, ko gre nekomu, da prije neko stisko ali pa z misijoni. Ne. Kakšno je pa stanje v medijih nasploh zdaj v Sloveniji, če pogledaš zdaj, kaj si toliko noter v tej sceni, imamo običajni državljani, vsaj tisti, ki skušamo mečkem presojati alternativno, mogoče vidimo, čeprav vsak zase v Sloveniji prav, da alternativno presoja, ne. Vidimo eno veliko neuravnoteženost, pa ne vem, no, a je to res to, ali je velik neznanja, ali je sam neangažiranost določenih razredov ljudi, teh malo bolj pomladnih recimo, ali je kriv FDV, kaj je tok kadrov izobrazil, pa je bil pač trdnjava prejšnjega režima, ali v čem je fora? Ja, vzrok, zakaj smo mi sploh najprišli iz Krenjet in potem domovina, je prav ta prav gnilo stanje v medijih, da ni nobene pametne teme nismo zaznavali, da gredo skozi. In danes je celo en korak naprej, ker se je v bistvu ta velik balonček počasi začel puščati, ne. Zakaj pa ni še boljš kot je, ker se mi zdi, da na premalo profesionalen način se lahko lotevamo. Ne? Jaz mislim, da je kar nekaj dobrih pobud že bilo, ne? Ampak niso uspele, ker ni bilo sredstev. Ne? In sredstev ni bilo, ker ni bilo mecenov. In spet priva do unga, ker smo se že prej pogovarjala. Ne? Imam občutek, da dejansko zdaj smo pa res v fazi prečiščevanja medijev. In tudi kapitalsko se bojo stvari zavrtele, določene velike zgodbe bodo padle, ne? Prostori dela se razprodajajo na polno. Ne, tam, počasih so bile pa to nepredstavljive utrbe. Trdnjave, ne, trdnjave, še kaj sem jaz za prvi festival, vem, sem bil po vseh teh pisarnah. Ne. A lahko postal v tezo, da stanje v medijih je ogledalo stanja kapitala v družbi? Ja, absolutno. V bistvu medije obvladuje kapital in sprega kapitala, tudi to zdaj, ki je Rado Pezdir pisal, kako so v bistvu, kakšne pralnice denarja, ne, to je dejansko se morajo vse stvari prečistati, ker mi mislimo sam mediji, ne, sam kapital, ne, vse se more prečistati. Pa še nekaj mislimo mi Slovenci, da kapital je a priori slab. Ne. Mi nimamo, ravno to, kar si tudi jaz malo s tem podcastom prizadevam, imeli plemenite, ustrajne, trdne voditelje, ki bodo uspešni v življenju in da bojo kapital investirali v eno tudi družbeno poslanstvo. Ne. Mi te izkušnje nimamo, da bogati ljudje prispevajo v neko družbeno poslanstvo. Ne? Da mi smo predvsem izkušali najna generacija te tajkunizacije, ne? Da v bistvu so nekaj vzeli, kar ni bilo njihovo in si oplemenitali sami sebe, ne? Ampak to je pomeni, da so zelo prehitro prišli do premoženja. Ne? Na drugi strani bo pa čist drugače reagiral, ne vem, Boskarol, ker se večkrat sva se predvsem v preteklosti debatirala, ker greš ti iz garaže naprej, ne? In znaš ceniti to, kar si ustvaril in slej ko prej, ko prideš v poznejša leta, začneš dojemati, kaj boš pa ti pustil v svoji okolici. Ne, in svojo, zapuščino. Zapuščina in eno je zapuščina ta čist neposredno poslanstvo pri njemu letala, na drugi strani pa njegovo okolje, ne, kaj bo v Ajdoščini ostalo. Ne. Hvala ti za vse te zgodbe. Za konec mogoče še malo provokativno vprašanje. Ti zmeram dregneš v neko osje gnezdo, bodi si z dovolj.js, s spolnimi zlorabami, nismo nič govorila o tem, ali z goričanami, ali z LGBT, ali z splavi. V čem je fora tega? Res tok pikaš, ali kaj point vsega skupi? Point, v bistvu jaz nisem po naravi, da bi bil tak, da bi pikal, ne? Ampak ko me ena stvar 10-krat udari po glavi, ne? Pa si rečem, nekdo pa mora spregovoriti tudi o tej težki temi in fascinantno mi je, ne? Recimo, ko si omenil spolne zlorabe, jaz sem se na 3 mesece sem se izogibal načrtno, da bi šel to, ker sem kar videl, da jih bom dobil iz vseh strani po glavi, ampak ko toliko ljudi slišeš, ko v bistvu žrtvam prisluhneš in vidiš, da nimajo glasu, pa rečeš, pa čakaj, zakaj pa si jaz tega ne zmorem povedati, ne? Na drugi strani LGBT, če so nas v bistvu konkretno rezali, napadali, ne, zakaj jaz tega ne morem povedati, kljub temu, da je prepovedana tema, ne? Ampak tle bi jaz bolj šel na to, da si želim, da si razčiščujemo tudi med sabo, se tudi mi nismo idealni, tudi jaz v družini moram marsikaj korakov narediti naprej, povedati svojo bolečo izkušnjo, zakaj včasih jaz do žene Maje tako reagiram, ne, in večkrat moram na vseh nivojah, moramo v bistvu se samo očiščevati, ne, ker nimam za svetnika, ne, in tudi ne pričakujem od nobenega, da je svetnik, ampak če imamo možnost, recimo pri spolnih zlorabah, zavarovati nekaj mladih, je to ogromno žene.
Se mi zdi, da kristijani se moramo tukaj obrniti, biti bolj angažirani v župnijah, bolj angažirani v cerkvi, ker dejansko trenutni čas kliče po temu, da bomo z duhovniki živeli občestveno in nas bojo tudi oni sprejeli drugače, ker do zdaj je bilo zelo klerikalno, hierarhično. Ne? Dejansko smo pa vsi v isti barki, ne? In jaz najbolj sem fasciniran, ko prije kakšen duhovnik k nam domov in pomaga in pri kosilu in vse, kar imamo še pri skupnosti iskreni in dejansko dobi eno barvo, eno okus in pravi, da ga to izjemno bogati, ker dejansko zdaj vidi, kaj so družine, sicer pa govori o družinah. Ne? Maš pa eno zelo zanimivo lastnost, da si odporen na to, če stvari dobiš pobuči. No? Ja, očitno. Razpravi. Hvala, Igor, se veselim spremljati še nadaljne tvoje uspehe, pa hvala, da si vzel čas in navdihnil najne poslušalce. Hvala tebi za vabilo in da pripravljaš ta podcast.